Danes so se še zadnje tri tekme skupinskega dela tekmovanja. Pred mano pa je že končna lestvica skupine C. Na prvem mestu Šampion z 10 točkami, na drugem Triglav Kranj z 8, na tretjem Bravo s 6 točkami, 6 točk ima prav tako ekipa Mure, po 5 točk pa sta zbrali ekipi Tim Trebnje in Medvode. Imamo pa tudi že naslednje pare, čakamo samo še, katera ekipa bo šesta v skupini D. Ob 16. uri in 10 minut bomo tako na igrišču številka 3 spremljali obračun med šolo nogometa Prvi gol Rijeka in Dobrovce Miklavž. Na igrišču številka 2 se bodo pomerile nogometni klub Medvode s 6. uvrščeno ekipo iz skupine D. V skupini D pa se ta trenutek med seboj merita Šenčur in Rudar Trbovlje. Na igrišču številka 1 pa bomo ob 16. uri in 10 minut spremljali obračun med 5. uvrščenimi iz skupine A in 5. uvrščenimi iz skupine B, torej med nogometnim klubom Dekani in nogometnim klubom Interblok. Hey!
dajmo. Še enkrat poglejmo, katera sreča nas sedijo. V tekmah za uvrstitev od 17. do 20. mesta, od 16. uri in 10 minut na igrišču številka 1, srečanje med Dekani in Interblokom. To sta petovrščeni ekipi iz skupine A in B. Na igrišču številka 2, šestovrščeni ekipi iz skupin C in D, nogometni klub Medvode čaka Ražanca na trenutno srečanje, ki se odvija na igrišču številka 2. Med ekipama Šenčurja in Trbovlje. Na igrišču številka 3 pa se bodo ob 16. uri in 10 minut pomerili nogometaši šole nogometa Prvi gol Rijeka in nogometna šola Dobovce Miklavlje. Naj opozorimo, da v nadaljevanju bomo na vseh srečanjih dobili zmagovalca. Če bo izid po rednem delu enkrat 15 minut postal izračen, bomo spremljali strele za 11 metrov. Thank you.
Blaž. Ajde, ove dvoje! Ob 16.10 po negrišču številka 1 potekala tekma za uvrstitev od 17. do 20. mesta, na igrišču številka 1 Dekani in Winterblok. Na igrišču številka 2 se bodo Medvode pomerile z zaenkrat še neznanim nasprotnikom, na igrišču številka 3 pa bo potekala tekma med ekipama Prvi Gol in Topolca. Дай покрыто! Почаси се кончуе още задне сричане в скупинска бил, в скупини Д. Поновно па вабимо же на игрище штилика 1. Nogometni klub Dekani, nogometni klub Interno, na igrišču številka 2, nogometni klub Medvode, ter na igrišču številka 3, šola nogometa Prvi Gol Rijeka in Dobrovce na kraju, saj se bodo srečanja za uvrstitev v peto tekmo začela ob 16. uri in 10. Medvaž! Medvaž! Idemo se naprej! Браво! Tudi nasprotnik Medvod, na igrišču številka 2, torej ekipi Medvode in Trbovlje.